Pravljični kotiček z Diano na Timi Kids TV. Kuni. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živela kuna Belica. Neke noči, ko je bila še čisto majhna, je zapustila svoj dom in se izgubila. Cel dan je iskala svojo mamo in klicala svoje bratce, a oni so tako trdno spali, da je niso slišali. Odšla je predaleč od brloga in ni našla poti nazaj. Nekaj dni je preživela osamljena, zato se je zelo razveselila, ko je spoznala kuno Zlatico. Belica je pripovedovala, kako lačna je bila, preden ji je uspelo uloviti žuželko. Zlatica pa se je považila, da njej mami vsak dan prinese najbolj slastne glodavce. Belica je potožila, kako jo velikokrat zebe, saj se nima h komu stisniti, da bi se ogrela. Zlatica pa se je považila, da ima 3 puhaste bratce, ki jo med spanjem grejejo z vseh strani. Belica je pokazala, kako močno se je poškodovala, ko se je ustrašila hrupa. Zaradi zvite nožice zdaj ne more plezati. Zlatica pa se je považila, da je odlična plezalka, saj je njena sobica polna plezalnih sten, kjer vadi že od malega. Belica je povedala, da bi jo z veseljem povabila na obisk, a trenutno živi v majhnem zapuščenem brlogu. Zlatica pa se je považila, da je njihov dom velik in topel, poln hrane in zanimivih igral. Belica bi res rada vsaj en dan živela kot ona. Stisnila bi se k bratcem, se zahvalila mamici za kosilo, plezala po topli hišici in uživala v družbi nekoga, ki jo ima rad. Zlatica pa je odšla z nasmehom, brez povabila in brez pozdrava. Belica je bila zelo prijazna kuna, ki se je vsega morala naučiti sama. Minevali so tedni in njen osamljen srček se je počasi zacelil. V hribih so odmevale zgodbe o njeni dobroti. S prijatelji je zgradila velikanski brlog za vse izgubljene živali. Naučila se je plezati s 3 nožicami, ki so postale zelo spretne. Pripraviti je znala odlične pojedine in ob sebi je vedno imela družbo tistih, ki jo imajo radi. Vedela je, da je drugačna in posebna, a tudi ona je imela bel slinček okrog vratu, tako kot ostale kune Belice. Zgodilo se je, da je nekega dne znova srečala kuno Zlatico. Prepoznala jo je po njenem zlatem slinčku, ki ga je tedne nazaj tako občudovala. Repek Zlatice ni bil več tako lep in košat. Kotički njenih ustnic niso več bili obrnjeni navzgor in nič več se ni važila. Bila je tiha, zabuhlih oči in s kotički ustnic obrnjenimi navzdol. Zdaj se je tudi njej zgodilo kot nekoč Belici. Ostala je brez doma. Izgubila se je, ničesar ni znala sama narediti, zeblo jo je, bila je lačna in osamljena. Z občudovanjem je gledala, kaj je Belica ustvarila in jo je postalo sram, kako zelo se je važila nekaj tednov nazaj. Namesto, da bi ji takrat pomagala, jo je zdaj prosila za pomoč. Težko je spregovorila in priznala svojo napako. Belica pa se ni prav nič važila z vsem, kar je v tako kratkem času naredila in se sama naučila. Ni odšla z nasmehom, brez vabila in brez pozdrava. Namesto tega je svoji prijateljici razkazala svoj topel domek. V njem so lahko vsi drugačni in posebni, saj skupaj zmorejo vse. Kraljevski orel. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živel kraljevski orel. Vsi so občudovali največjega ptiča, ki tako visoko leti. Z neba jih je glasno pozdravljal, prijatelji pa so mu mahali. Ker so njegove oči videle zelo dobro, je bil zelo izbirčen pri hrani.
Jedel je samo najbolj svežo mrhovino, lepo postreženo na svežem mahu. Nekega dne pa se je zbudil utrujen in razdražljiv. Gnezdo je imel velikansko, a njemu se je zdelo premajhno. Nikakor se ni uspel udobno namestiti, da bi se naspal. Zaradi vročih dni mu je vsa mrhovina smrdela. Brez dobrega spanca in dobre hrane pa je bil res slabe volje. To so opazili vsi, ki so ga imeli radi. Iskali so načine, kako bi mu pomagali. Kača mu je prinesla novo vejo za gnezdo. Kavka mu je prinesla črva za kosilo. Miška mu je prinesla mah za na mizo. Kraljevski orel pa jih je vse odgnal. Veja je bila preveč zvita, črvov sploh ni maral jesti, mah pa je bil presušen. Vsi, ki so ga imeli radi, so bili užaljeni. Želeli so mu pomagati, a njegovi razdražljivosti ni bilo konca. Te noči je hud dež namočil njegovo gnezdo in ga uničil. Kraljevski orel je bil lačen, premočen in zeblo ga je. Tokrat ni bilo nikogar, ki bi mu pomagal. Preutrujen je bil za letenje po močnem dežju, pa je z veseljem pojedel stare črvičke, ki jih je našel na tleh. Spal je tokrat kar v mokri travi. Najedel se je in naspal, slabo voljo odgnal in nekaj novega spoznal. Naslednji dan je obiskal vse, ki so ga imeli radi. Opravičil se je kači, opravičil se je kavki in opravičil se je miški. Priznal si je, da je bil razdražljiv. Tudi njim je priznal. Ali so mu odpustili? Seveda. Ali bodo pozabili na njegovo slabo voljo? Zakaj pa bi? Vsak od nas ima včasih slab dan. Pomembno je, da ugotovimo, zakaj smo razdražljivi. Zaradi slabe volje nam ni treba odgnati vseh, ki nas imajo radi. Skupaj z nami si želijo leteti gor in dol. Kraljevski orel je od takrat letel s svojimi prijatelji. Pokazal jim je hribe in jih odpeljal v višave. Ko mu je zmanjkalo hrane, spanca in moči, jim je dovolil, da včasih tudi oni njega ponesejo. Če znaš visoko leteti, moraš znati tudi varno pasti. Prijatelji so postali njegova pomoč. Oni so mu dali moč, on pa je njim dal krila. Zdaj veš, kako je naš orel postal kralj. Smrekulja. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v gorah stal smrekov gozd. Sredi njega je živela smrekulja, ki je zelo rada opravljala. Vse dneve je opazovala okrog sebe in le čakala, da bo komu kaj novega povedala. Sosedu Boru je razlagala, da se kača že nekaj dni plazi okrog mravljišča in ga bo zagotovo uničila. Kači je razlagala, da se oblak vsak popoldan sprehaja in bo zagotovo kmalu snežilo. Ko pa je oblaku začela opravljati soseda Bora, je ni želel poslušati. Brezskrbno je potoval naprej po svoji poti. Govorila je čedalje bolj glasno, mahala z vejami in iskala nove zgodbe. Ugotovila je, da je nihče več zares ne posluša. Poskušala je biti zanimiva in pomembna, želela je dobiti prijatelje. Niti opazila ni, da jih tako izgublja. Težko ji je bilo govoriti o sebi, zato je raje govorila o drugih. Brez zgodbic se ji je življenje zdelo dolgočasno. Sama sebi ni bila prijateljica, zato tudi drugim ni mogla biti. V tišini se je pogovarjala sama s sabo. Začutila je takšen dolgčas, da je težko jedla in težko zaspala. Sanjala je, da jo prijatelji opravljajo.
Izmišljevali so si neresnične zgodbe in se ji smejali. Kadarkoli je ni bilo zraven, so se pogovarjali o njej. Zbujala se je jezna in v skrbeh. Spoznala je, da je ona ves čas počela prav to. Postalo jo je sram. Bilo ji je zares žal. Želela jim je to tudi povedati, a jih ni zanimalo. Šli so naprej po svoji poti. Ni ji preostalo drugega, kot da se še naprej v tišini pogovarja sama s sabo. Raziskovala je nebo, raziskovala zemljo, raziskovala je sebe in raziskovala življenje. Vzljubila se je in takrat so jo znova vzljubili tudi drugi. Zdaj jim je imela veliko novega in zanimivega povedati. Spraševala je in poslušala. Ugotovila je, da je včasih veliko lepše prisluhniti. Takrat se največ novega naučiš in imaš več zanimivega za povedati o sebi in življenju. Gams in kozorog. Nekoč, že dolgo tega, sta visoko v hribih živela Gams in kozorog. Bila sta zelo dobra prijatelja, a sta se velikokrat kregala. Gams je občudoval močne roge svojega prijatelja, njegovo veliko telo in neustrašen pogum. Kozorog je občudoval iznajdljivost svojega prijatelja, njegove spretne skoke in poznavanje vseh poti. Oboževala sta drug drugega, a tudi nekoliko zavistna sta bila. Gams si je želel imeti vse, kar ima kozorog. Kozorog pa si je želel imeti vse, kar ima Gams. Nekega dne sta se potepala po skalah in že spet tekmovala, kdo je v čem boljši. Nista sploh opazila, da sta zašla prenizko v gozd. Kozorog še nikoli ni bil tako daleč od svojega doma, Gams pa še nikoli ni bil tako blizu ljudem. Ustrašila sta se in utihnila. Gledala sta naokrog in izbirala najboljšo pot nazaj. Neprevidno sta skočila in odlomila velik kos skale pod seboj. Zagrmelo je in se zatreslo, zaropotalo in se zakadilo. Pred njima ni več bilo poti. Navzgor je bila strmina, ki je kozorog ne bi premagal. Za njima pa je bila pot skozi vas, a Gams se je ljudi zelo bal. Spet sta se začela kregati, kdo ima prav in kam morata iti. A tokrat se nista smejala. Ker druge izbire nista imela, sta se odločila iti vsak po svoji poti. Gamsovi parklji so plezali in se vzpenjali po skalah navzgor. Nisi upal ustaviti se, da ne bi sprožil plazu, ki bi odnesel še njega. Jezno je razmišljal, da bo njegov prijatelj zagotovo postal hišni ljubljenček kakšnemu človeku. Kozorog pa se je dvignjene glave odpravil mimo gorske vasi. Čeprav se je rad nastavljal, da bi ga ljudje posneli, je tokrat le korakal naprej. Jezno je razmišljal, da si bo njegov prijatelj zagotovo poškodoval svoj prazen rog na kakšnem ostrem kamnu. A misliš, da sta drug drugemu zares želela kaj slabega? Seveda ne, le prestrašena sta bila. Drug z drugim nista mogla iti. Vsak od njiju je bil jezen, da ga je prijatelj zapustil. Mislila sta, da se ne bosta več srečala. Bolj kot kadarkoli prej pa sta si želela biti podobna. Takrat bi lahko šla skupaj. Korakala sta že dolgo in postala zares utrujena. Oba sta se odločila spočiti se za naslednjim drevesom. Kakšno veselje je bilo, ko sta se tam srečala. Gams je prišel s spodnje skale, kozorog pa iz globokega gozda. Stisnila sta se v močan objem, potrkala z rogovi in zapiskala v pozdrav.
Ležala sta in ugotavljala, kako različna sta, in oba zares odlična. Vsak hodi po svoji poti, ki je njegova že dolgo časa. Gams bo še vedno bežal od ljudi, skakal po strmih skalah in raziskoval skrite kotičke. Kozorog bo še vedno močan, pogumen in z rogovi si bo lahko počohal rit. A v srčku ni več bilo prostora za zavist. Tam je zdaj bil velikanski ponos, saj imata ob sebi nekoga, ki ga občudujeta. Imata prijatelja, ki ga obožujeta. Planika, ki ni želela rasti. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živela planika, ki ni želela rasti. Vsi so se želeli dotakniti in povohati čudovite cvetove, a njej to ni bilo všeč. Rada je imela mir, zato se je raje skrivala med skalami in samo najbolj pozorni hribovci so jo opazili. Že njene babice so razlagale, da jih ljudje nabirajo zaradi njihove lepote. Odnesejo jih domov in podarijo tistemu, ki ga imajo radi. Kaj se je zgodilo s planiko? Ona bi rada živela v naravi s svojo družino, ljudi se je zato že od nekdaj bala. Nekega dne pa je spoznala otroka, ki se je cele dneve potepal. Užival je v naravi, se lovil z metulji, valjal po travi in plezal po skalah. Navdušen je bil nad to lepo belo zvezdico, ona pa se ga je bala. Prosila ga je, naj je ne utrga, naj je ne poškoduje, naj jo pusti pri miru, naj gre stran. A on je ni slišal niti razumel. Vsak dan jo je obiskal in preverjal, ali je kaj večja. Prepričana je bila, da jo bo nekega dne odnesel domov, ko bo le dovolj velika. Zato se je odločila, da ne bo več rasla. Ostala bo majhna, stisnila se bo v luknjo in se ne bo več kopala v jutranji rosi. Noče biti dišeča, noče biti bela, noče biti lepa in noče biti velika. Skrivala se je pred soncem, skrivala pred dežjem in umikala zemlji. Njena družina je opazila, da je postala prestrašena in tiha. Ona pa si ni upala niti govoriti, da je ne bi kdo slišal in utrgal. Otrok je vedno znova prihajal in tudi sam ugotovil, da planika več ne raste. Bila je najmanjša, bleda in žalostna. Ko jo je želel pobožati, so se ji listki še bolj povesili. Zato je umaknil roko in ji samo zapel. Ker jo je imel tako rad, je opazil, da ji dotiki ne prijajo. In ker jo je imel res rad, tega ni več počel. Želel si je biti njen prijatelj, a tudi ona bi si to morala želeti. Minevali so dnevi, poletja je bilo že skoraj konec in planika je bila naveličana osamljenosti v skritem kotu med skalami. Raztegnila se je in pridružila družini. Končno je povedala na glas, kako zelo se boji ljudi. Zdaj je začutila mir v sebi. Solze so odnesle strah in zalile zemljo, sonček je okrasil njene bele cvetove, rosa jo je umila in veter pobožal. Njena družina pa jo je gledala z enako ljubeznijo kot otrok, ki je tudi ta dan prišel. Še bolj veselo je zapel, ko jo je zagledal v njeni polni lepoti. Zaplesal je in se smejal na ves glas. Planika se je tistega dne naučila, kaj je ljubezen. Ugotovila je, da tisti, ki te ima zelo rad, sliši tudi tvojo tišino. Še vedno ni dovolila, da se je otrok dotika in on je to spoštoval. A od takrat sta skupaj plesala v vetru, pela vsak v svojem jeziku in postala prava prijatelja. Mogoče je prav on svetu razložil, da te lepe bele zvezdice ne marajo dotikov. Zato tistega, ki ga imaš rad,
odpeli v hribe in skupaj zapojta planiki. Ne odnesi je domov, saj je bolj srečna v naravi in z družino, ki jo ima rada. Metul Apolon. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živel Metul Apolon. Frfotal je naokrog tako spretno, da so ga vsi z veseljem opazovali. Veliko metuljčkov se mu je pridružilo pri njegovi igri s cveta na cvet. Vsak si ga je želel spoznati in uživati v vetru, ki ga je ustvarjal. Verjeli so, da bodo tako tudi oni čudoviti, če bodo v njegovi družbi. Takrat so bili srečni, igrivi in frfotajoči. Ker so se od znotraj počutili dobro, so tudi zunaj res bili videti še lepši. Nekega dne pa je Apolon zbolel. Želel si je počitka v mirnem kotičku travnika. Navajen je bil skrbeti za druge, kazati jim pot in z njimi deliti svoje veselje. Slabega počutja ni želel pokazati, saj se je bal, da ga takšnega ne bi več občudovali. Njegova krila niso bila več pisanih barv, njegove nožice ga niso ubogale, ustnice pa niso želele narisati nasmeh na obraz. Ali ga bodo še vedno imeli radi, če nikoli več ne bo frfotal? Na srečo je šla kmalu mimo njega Storoka. Opazila je Apolona in se ustavila, da bi mu pomagala. Z eno roko ga je česala, z drugo umivala, s tretjo hranila, s četrto mešala čaj, s peto mu čistila nožice. Ni bila videti čisto nič lepa z vsemi temi rokami, a tako spretno jih je uporabljala, da si je tudi Apolon zaželel imeti še kakšno roko več. Za Storoko ni bilo ovir, vse je naredila, vedno je našla pot in poznala rešitev. Tako je tudi za metuljčka lepo poskrbela in se je pozdravil. Spet je frfotal po hribih, se igral s cveta na cvet in se pogovarjal s prijatelji metuljčki. Razlagal je o Storoki, ki jo je tako občudoval. Ugotovil je, da jo imajo vsi radi. Res je bila videti strašljiva, a njena lepota je prihajala od znotraj. En dan nazaj ne bi upal priznati, a danes je Apolon povedal na glas, da se je skrival zaradi strahu, da jim bolan ne bo všeč. Pomagali so mu spoznati, da je na njem najlepši njegov topel srček. Ko se z veseljem igra, frfota in vsem kaže pot, so tudi drugi nasmejani. Dan naprej ga ni več skrbelo, če krila niso bila pisanih barv. Vedel je, da njegov srček riše vsem nasmeh na obraz. Njegovega je zacelila spretna Storoka, lepotica strašljivega videza. Svizec. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živel svizec. Nekega dne je njegova sestrica praznovala rojstni dan. Starši so ji pripravili veliko presenečenj, slastno torto in zgradili novo posteljo. Bil je zares lep dan, poln zabave in smeha. Svizca pa je ščipalo po trebuhu, pikalo v glavi in cukalo za dlako. Bil je brezvoljen in zaprl se je sam vase. Bil je ljubosumen, a tega ni vedel. Pomislil je, da bi bilo bolje, če sestrice sploh ne bi imel, a se je zaradi tega počutil krivega, saj jo je imel zelo rad in je bila njegova najboljša prijateljica. Pri kosilu je slavljenka dobila najlepši kos hrane. Prva je dobila pijačo, igrali so se igre po njeni izbiri, vsi so jo objemali. Zvečer jo je mamica ljubčkala celo večnost, oči pa ji je masiral noge. Zdelo se mu je, da so nanj kar malo pozabili. Mogoče on ni več njihov otrok, ali pa bo zdaj moral sam poskrbeti zase.
Ni se še počutil pripravljenega biti velik. Postalo ga je strah. Tiščalo ga je pri srčku in občutek je imel, da je pojedel velikanski kamen. Bal se je karkoli povedati, zato je bil cel dan tiho. Včasih je ponagajal, a tega verjetno nihče ni opazil. Babici je stol prestavil bližje svojemu. Sestrici je skril žličko za torto. Prvi je preizkusil novo posteljo in jo razmetal. Mamici je nekajkrat zapiskal na uho. Očiju pa je večkrat odnesel očala in mu jih znova prinesel, ko ga je prosil. Iskal je načine, da bi ga opazili, a vsi so se ukvarjali samo z njegovo sestrico. Bil je žalosten, oči so ga zapekle in iz njih so pritekle solze. Kmalu je oči prišel še k njemu v posteljo in ga vprašal, če si tudi on želi masaže. Pridružila se je tudi mami in ga ljubčkala. Pogovarjali so se o lepo preživetem dnevu. Mamica se je smejala, kako jo je nekajkrat ustrašil, ko ji je zapiskal na uho. Oči se mu je zahvalil, da mu je vsakič pomagal najti očala. Čakala sta na njegove besede. Opazila sta ljubosumje svojega sina in pustila sta mu čas, da ga je tudi sam spoznal. Pripovedovala sta mu o njegovem rojstnem dnevu, ki ga je praznoval samo mesec prej. Spomnili so se vseh presenečenj, slastne torte in njegove nove postelje, v kateri tako rad spi. Cel dan so vsi skrbeli za njegovo dobro počutje in mu pripravili zelo lepo praznovanje. Takrat je sestrica zvečer v postelji jokala. Ščipalo jo je po trebuhu, pikalo v glavi in cukalo za dlako. Tiščalo jo je pri srčku in občutek je imela, da je pojedla velikanski kamen. Bila je ljubosumna. Svizec je široko odprl oči in z olajšanjem pokimal z glavo. Tudi on se je tako počutil. Bil je ljubosumen. Spregovoril je o svojem strahu, da ni več njihov otrok in bo moral poskrbeti sam zase. Jokal je na glas in solze so počasi odnesle ljubosumje v objem staršev. Vedel je, da ga imata zelo rada, tako kot sestrico. Tudi on jo je imel rad. Zdaj je bil vesel, da je imela tako lepo praznovanje, kot ga je imel on. Opravičil se je za vse, kar je ponagajal. Starša pa sta ga objela in s ponosom gledala svojega sina, ki je spoznal nekaj zelo pomembnega. Čeprav nimata le njega, bo on vedno njun otrok, ona dva pa njegova starša. Mravljica. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živela kolonija mravljic. Cele dneve so nabirale hrano, skrbele za jajčeca in gradile mravlišče. Nekega dne pa se je mala mravljica odločila živeti drugače. Zbrala je pogum in prijateljem povedala, da bo potovala po svetu. Smejali so se ji, jo žalili in trdili, da ne bo prišla daleč. Že na naslednjem hribu te bo pojedel ptič, so jo strašili. Doma je najlepše, so jo prepričevali. Osamljena boš brez nas, so vztrajali. Ona pa se je z objemom poslovila in zares odšla na pot. Verjela je vase. Na poti je bila utrujena, lačna in mokra od dežja. Bežala je, prestrašena jokala in si želela bližine nekoga, ki ga ima rada. Nikoli pa ni pomislila, da bi se vrnila v svoje mravlišče. Šla je vztrajno naprej. Verjela je vase. Spoznala je nove prijatelje, se naučila njihovih jezikov in živela na različne načine. Poskusila je plavati kot list, leteti kot osa in skakati kot kobilica. Spala je v hišici na drevesu, v jami in v travi.
Radovedno je potovala po svetu in uživala v svobodi. Verjela je vase. Neke noči ni bila dovolj previdna in je stopila na nekaj svetlikajočega se. Ta čarobna stvar jo je odpeljala po hribu navzdol. Luna je posvetila na čaroben zlatnik in v njem je mravljica zagledala svoj obraz. Njene oči so kazale pogum, telo pa moč. Gledala je svoj odsev in se ni več počutila sama. Podarila si je nasmeh in bolj kot kadarkoli prej verjela vase. Naslednjega dne se ji je zdelo, da je zdaj veliko lažje potovati. Zaradi svetlikanja jo hitro opazijo ptiči, ki se jih je včasih tako bala. S kljunom ponesejo v zlatnik, ona pa se le trdno drži zanj. Tako je prečkala reke, ceste, hribe in velikanska polja. Vsakemu se je z nasmehom zahvalila in mu podarila lepe besede. Radi so jo imeli tako drugačno mravljico, ki je verjela vase. Minevala so čarobna leta. Prepotovala je svet, poslušala zanimive zgodbe in spoznala veliko različnih živali. Čuvala je svoj zlatnik in v njem opazovala svoj obraz, ko se je počutila sama. Verjela je, da ima čudežno moč in ga je občudovala. Pravzaprav pa je občudovala sebe in tako kot vedno verjela vase. Kuščar. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živel mojster Kuščar. Veliko bi se lahko naučili od njega, najprej pa se je moral naučiti on sam od sebe. Že ob rojstvu se je znal spretno plaziti, a je vztrajno klical mamico in jo prosil, naj ga nosi na svojem hrbtu. Trdil je, da še nima dovolj moči v nogicah. Ker je mamica želela najboljše za svojega sina, ga ni nosila. Plazila se je ob njem in ga spodbujala. Trdila je, da zmore, on pa je vpil, da ne zmore niti koraka naprej. Nekega dne je bil lačen, okrog glave pa mu je letal cel roj muh. Namesto, da bi iztegnil jeziček in se najedel, je začel na ves glas jokati, kako hudo lačen je. Čeprav je bil spreten lovec, je trdil, da loviti ne zna. Lepše bi bilo, če bi mu prinesli že pripravljeno večerjo, po možnosti še zmiksano, da si ne poškoduje močnih zob. V šoli so se učili spreminjati barve. Mojster Kuščar pa si ni želel niti poskusiti. Trdil je, da mu to ni všeč, raje je ves čas zelen. Na koncu tedna so imeli zabavo, na kateri ni manjkalo barv. Fantje so napihovali kožo na vratu in kazali pisane luske, punce pa so risale umetnine na svojem trebuščku. Mojster Kuščar je le opazoval iz svojega kotička in barve so mu postajale čedalje bolj všeč. Niti vedel ni, da jih že zna spreminjati, le poskusiti bi moral. Konec tedna je preživel pri babici, ki mu je pripovedovala, da imajo sorodnike po celem svetu, saj so najstarejša bitja, ki živijo na planetu. Čeprav mu je bilo všeč, da se babica tako veliko pogovarja z njim, se je delal, da je ne posluša. Strah ga je bilo, da bo nehala razlagati, če bo postavil preveč vprašanj. Raje je trdil, da tega noče vedeti. Ko se je s sosedi igral, se je odločil, da ne bo upošteval pravil. Odvrgel je svoj rep in jih grdo nahecal. Prepričani so bili, da se mu je nekaj hudega zgodilo. Mojster Kuščar pa ni bil v nevarnosti. Smešno se mu je zdelo, kako zaskrbljeni so. A smejal se je zelo kratek čas, saj je že pri naslednji igri ugotovil, kako pogreša svoj rep. Brez njega ni bil več tako hiter in poskočen. Zdaj je moral čakati, da mu zraste nov. Ne zmorem, ne znam, nočem in ne bom.
Vsak dan je postajal bolj utrujen od teh besed, ki so ga kot črvički grizljali po trebuhu. Poslušal je svoj srčni utrip. Zdelo se je, da se pogovarja z njim. Srček mu je pravil, da vse zmore, da vse zna in vse hoče, če se le tako odloči. Z leti se je veliko naučil od samega sebe. Potem so se od njega učili drugi. Zdaj pa se lahko naučimo še mi. Ko poveš čarobne besede, jaz to zmorem, jaz to hočem, tudi ti postaneš en poseben mojster. Jazbec in ris. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živel jazbec, ki je imel zelo rad red. Njegov dom je bil čist. Vsaka stvar je bila na svojem mestu. Hrana je bila pripravljena za zimo, obraz pa natančno umit. Nikoli ni pozabil zapreti vhoda v hišico. Za materinski dan je podaril najbolj dišeče rožice. Stari sosedi pa je vsakič prinesel kosilo. Na sprehod je odhajal ob isti uri, počival vedno pod istim drevesom in plaval v istem potoku. Ni maral sprememb in novih stvari, užival je v počasnem življenju, ki ga je poznal. Blizu njega je bival ris, ki je bil njegovo nasprotje. Vedno je hitel, živel je vsako leto drugje in se pogovarjal z vsemi, ki jih je srečal na svoji poti. Zobno ščetko je včasih našel pod posteljo, stare ostanke hrane pri stranišču, svoje čopke pa je večinoma pozabil počesati. Spal je, ko je bil utrujen, jedel, če je le imel čas, in pil, ko je našel vodo. Toliko lepih stvari je bilo v življenju, ki jih je želel spoznati, in užival je v vsakem trenutku. Nekega dne se je jazbec odpravil na potep. Seveda se je najprej uredil, pospravil hišico, dvakrat preveril, ali je zaprl vrata, in sosedi sporočil, da odhaja za nekaj ur. Tako kot vsak dan je prevohal svojo pot in se ustavil pod svojim drevesom. Niti opazil ni, da na njem počiva ris, ki ga je glasno pozdravil. Jazbec se je od strahu kar polulal. Ris se je takrat veselo nasmehnil, saj se tudi njemu skoraj vsako noč zgodi, da mu kakšna kapljica lulanja uide. Kdo si ti? Ga je vprašal. Jazbec sem. Kako zanimivo ime. Bec si. Prosim, ne pojej me. Res si zanimiv. Nočeš, da pojem, in bi rad, da te pojem. Ris je razlagal, kako nikoli ni maral jesti mesa, in jazbecu zatrjeval, da se mu ga ni treba bati. Babica mi je razlagala, da nekateri res ne marate mesa, je priznal jazbec. Pa tvoja babica je živela 100 let nazaj. Veliko sta si povedala in počasi odkrila, da imata veliko skupnega, čeprav sta tako različna. Jazbec je cla, ko ga je strah, ali se zgodi kaj novega. Ris pa ima tike, ko je vesel ali se mu mudi. Obema lulanje uide, ko si tega ne želita. Takrat jazbec pohiti, da se čim prej umije in uredi. Ris pa se povalje po tleh in gre na potep. Tokrat sta skupaj odšla do bližnjega slapa. Jazbec je odkril svoje novo najljubše mesto za vsakodnevno plavanje. Ris pa se je odločil, da bo vsaj do zime živel v bližini jazbine. Bila sta zabavna družba vseh, ki so ju srečali. Ris jih je nasmejal s svojimi tiki, jazbec pa s svojim jeclanjem. Iz tega sta ustvarila čudovite šale, o katerih slapovi pripovedujejo še danes.
Mimi.